Ali drži informacija, da na četrtkovi seji vlade niste razpravljali o slovenskem umiku iz Afganistana, ampak ste se seznanili le za informacijo o tem, kakšne so tam razmere in o tem, da Obama namerava umakniti svoje sile? Pri tej točki moram reči, da nisem bila, ne vem, ste bile vedi, da ste bile prisotne na tej točki. Žal nisem bila prisotna, tako da ne morem dati komentarja, ker nisem bila tisti čas. Razprava, mislim, da je potekala med ministrico in predsednikom vlade. Stališče stranke Zares glede umika iz Afganistana je pa pravzaprav več kot dve leti jasno in zagotovo vse, ki si prizadevajo za varnost naših ljudi, veseli, da je to vrsten razmislek seveda bil izmenjen tudi med pristojno ministrico in predsednikom vlade. Mene sprašujem zato, ker je stvar zdaj zelo nejasna. Ne? Gospa Jemljiče pravi, da o tem sploh ni bilo razprave. Medtem ko gospod Pahor pravi, da je bila sprejeta odločitev, ki bo šla takoj naprej v državni zbor. Ali ste torej vi o tem glasovali? Na vladi ne glasujemo in niti ne sklepamo. Kadar gre za sporne točke, predsednik vlade vedno pravzaprav želi, da se ministri uskladimo. Redko se na tej vladi glasuje. Da je pogovor med predsednikom vlade in ministrico Jelošičevo bil, lahko potrdim. Da se osebno strinjam z razmislekom predsednika vlade in ki sledi razmislekom stranke za res in pozivom za umik naših vojakov iz Afganistana, lahko seveda to potrdim. Torej, če bi o tem odločali, je vprašanje, ni vprašanje, kako bi ministri takrat še v vladi, seveda. Tako da, to dajte predsednika vlade in gospod Jelošičev, ki se večkrat ne razumeta glede vprašanj, tudi glede Patrije, ne.